cannot play. Jojo, Marko, kako si, kako gre? Najprej seveda lep pozdrav Celje. Ja, zdravo Matej, gre kar v redu. Malenko so trujeni zaradi spet ponočevanja. Na srečo doma, nekje zunaj. NBA ponočevanja, NBA playoff ponočevanja, tako ponočujemo mi. Ja. Pripravljen za analizo se je, ki dosti časa s tem uvodom ne bo izgubljala, najbolj da greva kar veselo na delo. Ja, ja, greva kar, mislim, da imaš ti ene izbrane besede za našega bisera. Izbrane besede, a veš, vse drugače kot s tem, da Luka je zopet spisal novo zgodovinsko poglavje svoje mlade, vendar ja, že blesteče karijere, drugače sploh ne moramo začeti. Prvi igralec, ki je na svojem debiju presegal mejo 40 točk, Luka jih je dosegal 42, temu dodal še 9 podaj, 7 skokov, 3 ukradene, 11 izgubljenih, tudi o tem bova kakšno besedo rekla, ampak ko se tako zazremo v zgodovino, pogledamo, kako so na prvih tekmah igrali velikani tega športa na svojih debijih v playoffu, je Luka, ja, kot ponavadi zopet oral ledino na nek način in pisal zgodovino. Toliko točk, take tekme, takega game scora, če združimo vse statistične kategorije na svojem debiju, ja, ne MJ, ne LeBron, ne Magic, ne Bird, ne Dirk, ne Hakim. Ja, Luka je odigral eno najboljših uvodnih tekem, premiernih tekem v playoffu, seveda ne popolno tekmo, ampak ja, le redko kdo odigra popolno tekmo proti taki ekipi, kot so Clippersi v svojem prvem playoffu. Ja, res je, proti takšni obrambi je 42 točk doseči pravo umetnost, še posebej v prvi playoff tekmi v karieri, kot si omenil, in ta obramba se zrcali na 11 izgubljenih žogah Luke. Pa se strinješ, da greva kar nekaj kratek pregled tekme? Ja, jaz bi omenil še met 13-21, 64% met iz igre proti taki obrambi, torej z 21 meti je dosegel 42 točk, le en zgrešen prosti met, tudi to je pomembna statistika, ampak vse te številke se bova seveda poglobila, tudi tiste najpomembnejše dogodke na tekmi, tista izključitev Porzingisa je zagotovo eden, v katerem imava precej zapovedati, ampak Marko, mogoče, če ti začneš z enim takim hitrim statističnim pregledom celotnega dogajanja. Ja, v prvi četrtini seveda ne moremo mimo katastrofalnega začetka Dallasa, ki je preden je dosegel točko in Clippersi so jih imeli na svoj računu že 10, po prvih dveh točkah Dallasa pa kar 18, torej 16 točk zaostanka v prvih nekaj minutah. Luka je proti agresivni obrambi izgubil 4 žoge, trener je poklical timeout in Dallas se je zaigral kot prerojen. Žal je Luka zdrsnil na parketu in si lažje poškodoval gležen. Brez njega pa so Porzingis, Hardaway in ostali začeli zadevati predvsem za tri in naredili delni rezultat, ki se je razširil čez prve dve četrtine in še del tretje, 48-18. Torej v tem dobju so kar za 30 točk nadigrali Clippers-e. Prvo četrtino je Dallas dobil za 4, kljub zaostanku 16 točk v prvih minutah. S tremi točkami naskoka zaključil polčas, potem pa, kot se že omenil, v tretji četrtini izključitev Porzingisa, ki je igral le 20 minut in dosegel 14 točk. 30 točk je njegovo povprečje v Orlandu in prav te njegove točke so bile najbolj pogrešane. Luka je dal iz sebe vse, kar se je dalo, popravil tudi napake v napadu, kar se tiče izgubljenih žog. V prvem polčasu jih je izgubil kar 7, v drugem pa le 4 in v zadnji četrtini samo eno, ko je praktično sam držal Dallas v igri z 12 točkami v 8 minutah. Žal ni imel dovolj pomoči soigralcev, Hardaway 18 točk, Porzingis in Curry 14, Curry je igral kar 33 minut iz klopi. Na drugi strani pa standard Leonard 29 točk, Paul George 27, nepričakovano pomoč sta imela v Morrisu, ki je začel prej postavi dobro kriv Luko,
bil tudi sokrivec za izključitev Porzingisa, katerega je sprovociral. Z 19 točkami in tisto ključno trojko v zadnjih izdihljajih tekme je odigral odlično tekmo in nadomestil izpad zelo dobre klopi Clippersov, pri kateri je blestel le Lou Williams s 14 točkami. Ja, v drugem polčasu so manjkale točke Lukovih soigralcev, v drugem polčasu je on dosegal 23 točk, 8-13 met iz igre, 4 izgubljene žoge, precej bolje v drugem polčasu kot v tistih prvih 5-6 minutah prve četrtine. To je bil tisti najbolj problematičen del igre in če bi izločili tistih prvih 5 minut Luke, bi bil že precej bolj blizu neki popolni tekmi oziroma odlični oceni na tej tekmi, vendar ja, tista luknja je zagotovo tudi nekaj vplivala na končen rezultat, vendar ne toliko kot ta izključitev Porzingisa. Ampak, ko sem dejal 23 točk v drugem polčasu, drugi najboljši strelec za Luko v drugem polčasu je bil Tim Hardaway, 7 točk med 30. Seth Curry med 2-6, 5 točk, Finney Smith 2-6, 4 točke. To je pa tudi več ali manj vse, kar je dobil Luka v drugem polčasu pomoči od soigralcev, s tem, da je ustvaril ogromno dobrih priložnosti, nas je navlekel kot ponavadi v prodorih dodatne obrambne igralce, podal povsem odprtim soigralcem za neovirane mete, vendar za razliko od prve četrtine, po tistem slabem začetku in tudi druge. V tretji in zadnji četrtini ja, met soigralcev preprosto ni stekel, tako da je Luka moral bolj skrbeti za samo doseganje točk oziroma bil edini, ki je skrbel za doseganje točk, predvsem seveda v prodorih, ker je bil nezaustavljiv, drugače kot seveda z osebnimi napakami. To je bila ena od strategij Clippersov. Paul George je po tekmi povedal sledeče, mislim, da si lahko tole izjavo poslušava in nadaljujeva potem naprej. Luka Doncic, 42 points in his playoff debut. Lessons learned on how to limit him for game 2. He's the future. I mean, we didn't come in this thinking we was going to stop Luka, but what we did expect was to make it tough for him. And that's the thing about these series. These games add up, and we're going to continue to try to wear him down as much as possible. Thanks, Paul. Congrats on Appreciate the win. Appreciate it. Hey, Mom. Hey, Dad. Tako kot je povedal Paul George, Luke ne moreš zaustaviti. Lahko mu samo otežiš delo, ga utruješ čim bolj, vršiš pritisk, pokrivaš čez celoten parket, kot Beverly recimo, ves čas, ko prenaša žogo, vršiš pritisk nanj, tudi ko je brez žoge, si fizičen z njim. Pravzaprav Clippersi so igrali po načelu, sodniki ne bojo piskali čiz vsake osebne nad njim. Igrali bomo na robu prekrška, igrali bomo na meji prekrška, naredili bomo dosti osebnih napak, ampak ni šans, da sodniki piskali čisto vsako in tako kot je rekel George, to je maraton in ves ta napor se nabere, to se vse skupaj zbere in tam do tretje, četrte tekme, če bo Luka moral sam skrbeti za toliko prodorov, če ne bo dobil pomoči, bo seveda ja, predvsej bolj utrujen in tudi teže prodiral. Ampak tale dogodek s Porzingisom, Marko, zdajle, ker mislim, da v osnovi je to tisto, kar je prelomilo odločilo tekmo. Mislim, da bi Dallas to tekmo s Porzingisom zmagal. Kaj ti misliš, Marko? Matej, ne morem reči nedvomno, ne vemo, kaj bi bilo, če bi, ampak zelo možno pa je. Še posebej za vse tiste, ki ste gledali tekmo in videli, kakšno brambo igrajo Clippersi na Luki. Namreč, ubrali so zelo podobno taktiko kot v redni sezoni, imajo dovolj dobre branilce, da se lahko privoščijo na Luki pustiti samo enega čuvaja in ga ne preveč podvajati in mu odrezati tiste, kot rečejo v Ameriki, passing lanes oziroma linije podaj do njegovih soigralcev po prodoru oziroma po pick and rollu. To je mi nekaj časa uspevalo, dok Rivers, trener Clippersov, je sicer priznal, da ne 100%, kajti vsakič, ko so Clippersi v obrambi malenko zamudili na pokrivanju raznih šuterjev okoli trojke, ki so čakali na Luko podajo, je Luka to tako izkoristil in si tako tudi nabral 9 podaj. Rivers je rekel 42 točk, Luke, ok, ampak prosim, brez podaj. In to mislim, da je glavni razlog, zakaj so zgubili,
ker so se lahko skoncentrirali na Luko po izključitvi Porzingisa, drugi igralci pa so bili od njega več kot neodrezani, razen tistih redkih priložnosti, katerih je Luka odlično izkoristil, še posebej tista podaja Curryju po prodoru je bila prav vesoljska. Ja, se spomnim, ampak ta izključitev Porzingisa, če še malce zagrizeva v tole, zame se zdi posem nedopustno, neprimerno, ne karkoli pa že, da sodnik na taki tekmi, tako pomembni tekmi v playoffu, ključnega igralca nasprotne ekipe izključi za eno tako mehko prerivanje. Po tisti prvi tehnični napaki, ki recimo, da je nekako po pravilih showing up the refs, užaljuje sodnika s tem, ko je nekako boksni v zrak zaradi tega, ker se ni strinjal z njegovo odločitvijo in mislim, da je imel prav, da je sodnik naredil napako, zato je dobil prvo tehnično, potem pa druga tehnična za tisto prerivanje z Markusom Morrisom. Markus Morris je celotno tekmo, tako kot Pat Beverly, poskušal sprovocirati Dončiča, veš, čez kakšni umazani udarci po sodnikovem pisku, malce prerivanja, kakšen udarc več, kakšen komovc več. Čeprav meni se zdi, da Dončiču to na tej tekmi niti malo ni prišlo do živega, če ne bi Porzingis malce preveč emocionalno reagiral, dejal je, to lahko tudi razumemo, hotel sem zaščititi svojega soigralca, hotel sem zaščititi Luko, ampak če ne bi on naredil to, mislim, da bila samo tehnična na Morrisu, pa recimo, da je Porzingis malce preveč reagiral, sodniki so pa še to potencirali in ga izključili. Preprosto na taki tekmi, tako pomembni tekmi, do take izključitve ne more priti, ne morejo sodniki odločiti tako tekmo na tak način, Marko. Ne, definitivno ne in jaz mislim, da je bila bolj neprimerna tista prva tehnična. V dosti tekmah smo videli, torej v preteklih letih, smo videli, da se dva igralca skregata, se začneta šupiriti in to v skoraj vseh primerih to rezultira v tehnični napaki za oba. Ampak ta prva tehnična, to bi lahko bilo samo opozorilo, še posebej glede na to, da je bila to prva tekma, kajti če bi se serija vlekla že nekaj tekem in bi Porzingis to že večkrat naredil, potem si tehnično seveda zasluži. Ampak če pogledamo nekateri igralci, ki to počnejo, Draymond Green pride tukaj na misel, ki je emocionalna eksplozija igralca čisto v vsaki playoff seriji, a pa Beverly, ko je lani Durenta kriv in proslavljal vsako njegovo izgubljeno žogo, pa se jeziv nad sodniškimi odločitvami. Ti igralci si zaslužijo trikrat bolj tehnične, kot recimo Porzingis včeraj za tisto boksov skozi zrak, koji niti ni naperil proti sodniku, ampak samo svoje frustracije spuščal s tem gibom. Jaz mislim, da bi bilo to dovolj opozorilo in ne tehnično. No, tebi se je zdela bolj problematična tista prva, ampak na družbenih omrežjih so pa športniki, novinari, vsi, ki so gledali tekmo in to tekmo so vsi gledali sinoči v Ameriki, sporočili, da taka izključitev za tisto drugo tehnično, tisto prerivanje je povsem neopravičena in neutemeljena, recimo, kar se skoraj da nikoli ne zgodi. Dirk Nowitzki in LeBron James sta tvitnila, da je to nedopustno. LeBron je takoj obtvitnil, man, that was bogus as hell, man, come on, man, in seveda ti si moji, ko se drži za glavo, ni bil pa edini, recimo aktualni MVP NFL lige Pat Mahomes je tvitnil, that's trash, man, NBA playoffs, JJ Redick, bad, just bad, can't do that. Michael Wilbon, eden izmed najbolj znanih novinarjev v Ameriki, mislim, da je najbolj povzel v svojem tweetu. Really, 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 really dumb and stupid and lazy and unfair to eject Porzingis for that. Just hideously wrong and lazy on every level. Torej, skratka, slabše odločitve sodniki na taki tekmi, ki je bila do tistega trenutka res. Grizle so obe ekipe izenačena, trda, ampak po tem dogodku potem še kupica v tisti tretji četrti
tretjini takih hitrih piskov na obeh straneh, več na strani se mi je zdelo Dallas Mavericksov oziroma škodo Dallas Mavericksov kot Clippersov, vendar je tekma povsem za nekaj časa izgubila vso energijo, tudi v ta naboj emocionalni je nekako izpuhtel na določen način. Ekipi ste rabili kar nekaj časa, da ste zopet ujeli tisti napadalni ritem. No ja, pri Mavericksih ga v bistvu z izjemo Luke ni ujel nihče v drugem polčasu. Pri Clippersih pa ja, si pa omenil, Kawhi, Paul George in seveda tudi Marcus Morris so dali svoje in to je bilo več kot dovolj za končno zmago, ampak v bistvu ni kaj za dodati. Mislim, na družbenih omrežjih so si, kot sem dejal, športniki, novinari, spremljevalci, komentatorji, vsi ljudje več ali manj soglasni, da so sodniki to tekmo uničili, pokvarili in na nek način tudi odločili za to. Verjetno je še najboljši komentar. Michael Rapoport, verjetno ga ljubitelji košarke poznajo. Wow, that's fucked up. Really whack. Dudes come to play in the bubble and get ejected for that. Fuck out of here. Zdaj je malce bolj sočen jezik, ampak tale fuck out of here. Bi tudi jaz rekel sodnikom. Luka se je po koncu tekme sicer diplomatsko rokoval sodniki. Morda mu bo to kaj pomagalo naslednjo tekmo, ampak ja, ta tretja četrtina, ta izključitev Porzingisa je odločila tekmo. Luka je sicer po koncu tekme krivdo prevzel nase. Rekel je, bil sem za nič terrible, porazen zaradi teh 11 izgubljenih žog. Vendar kljub tem 11 izgubljenih žogam in tukaj je tudi ta faktor, da je celotna pad Dallasa odvisen od Dončiča. On skrbi ne samo za organizacijo, ampak tudi doseganje točk in pri takem številu napadov, takem številu posesti je, mislim, da kakšnih 4-5 izgubljenih žog na tekmo skoraj da neizogibnih, kar pa je tudi pomembno tukaj, je pa to, da je Dallas ena izmed najboljših ekip, pravzaprav po številu izgubljenih na tekmo, oziroma izgubijo jih najmanj, top 3 ekipa po najmanj izgubljenih žogah na tekmo, to pa ravno zaradi tega, ker Luka pač več ali manj vse napade organizira, več ali manj vse napade on postavi in zato gre tudi največje število izgubljenih žog na njegov račun, ne dobijo jih pa drugi igralci in kljub temu, da jih ima on več, jih ima ekipa skupaj malo. Tako da to je tudi ena pomembna stvar, ampak 11 jih je preveč, tukaj ni debate in to seveda Luka dobro ve, ampak kljub tem 11, če ne bi bilo te izključitve, jaz mislim, da bi, ja seveda, tako kot si rekel, z gotovostjo ne moremo trditi, neč se ne da z gotovostjo trditi, ampak tistih 10-15 točk Porzingisa v drugem polčasu Luka z malce več prostora tudi in ja, takoj imamo lahko drugačen rezultat. No, ampak Matej, meni je bilo všeč, da je Luka prevzel, oziroma kot reče v Ameriki, dal na hrbet celo svojo ekipo po izključitvi Porzingisa in poskušal vse, da bi jih pripeljal do zmage. Konec koncev ta podatek pove vse, v času, ko je bil Luka na parketu, je njegova ekipa dosegla 82 točk, sam pa je bil odgovoren, torej s podajami ali zadetimi koši, za 66. Torej samo 16 točk ni šlo mimo njegovih rok. In kot si rekel, normalno, zato tudi nekaj več izgubljenih žog na njegov račun pisanih, kar je za pričakovati. Rekel si, da smo več ali manj vse povedali, strinjam se, mogoče bi kakšno besedo rekla le o temu, kdo ima več rezerve za naslednjo tekmo? Ja, Marko, mislim, da je to zdaj ključno vprašanje seveda za drugo. Kdo ima več rezerve, kdo lahko igra še bolje? Pravzaprav imata obe moštvi še nekaj, še dosti rezerve, ampak jaz mislim, da glede na to, kako je ta izključitev Porzingisa prelomila tekmo, vendarle mislim, da se nagiba malce bolj k Mavericksom, da lahko oni pokažejo še več, če temu dodamo še porazen met. V drugem polčasu, Marko, 3-22 so bili za 3 Mavericksi. To je 13%, samo v zadnji četrtini 2-12. In ogromno, vsaj 6, 7, 8
teh recimo trojk je bilo povsem neoviranih. Tim Hardaway, Curry, oba izjemna strelca, ki sta letos neovirane mete zadevala s preko 50%, sta jih grešila enega za drugim, tudi Kleber, tudi Finney Smith odprte mete in če zadanejo 2-3 te več, če imajo še Porzingisa, ja, jaz mislim, da imajo še ogromno rezerve, ob tem pa seveda še Luka izgubi kakšno žogo manj, predvsem tako slabega začetka, kot je bil tistih prvih 5 minut, si ne more več prevoščiti in če damo tisto stran, ja, potem s takim Luko, s Porzingisom in rabijo še tistega tretjega plus 20 strelca. Tim Hardaway je tega sposoben, Curry je tega sposoben, tudi Finney Smith na kakšnih tekmah letos je napredoval. Nekdo od teh mora še nekaj dodati, mora dati 20 točk, eden še tam 15-16, dobro metati trojke, drugače to je bilo pa jasno že vsem pred začetkom te serije. Clippersi imajo neprimerno bolj globjo klop in tukaj preprosto Mavericksi ne morejo tekmovati. Tisti ključni igralci, ki so tam, morajo dati svoj delež, ki so ga dajali v redni sezoni, morajo zadevati dobro za tri tiste odprte, ker 2 metra ni nobenega naokol. V današnji ligi so taki meti, ki jih Luka ustvarja, Marko, se spomniš tiste podaje, kako je prodor Eurostep mimo, da se izogne osebni v napadu in izpod kota fastball na 45 stopinj samemu, mislim, da Curryju za povsem neovirano trojko. In take podaje so tiste, ki so v današnji ligi, ligi strelcev, največ vredne. Ta podaja je bila možna samo zato, ker je Luka tako močen in ima tako dobro ravnotežje v zraku. Ne samo to, kar si omenil. Žogo je podal naravnost v, kot rečem Američani, shooting pocket. Torej, tam, kjer začne Curry iti v izmet, ker prime žogo pri boku in začne iti v izmet, tja jo je podal. Res neverjetno. Ko govorimo o rezervah, kot si omenil, Porzingis odpira toliko prostora Luki in drugim igralcem, da bi bilo za pričakovati malo drugačno tekmo in tudi bo drugače izgledala tekma do konca, ta druga tekma po moje. Na drugi strani pa veliko Clippersov ni igralo v prvih 8-9 tekmah pred play-offi, torej v Orlandu, tiste redne tekme, ko so končali in to se je poznalo na igri klopi, kajti Harrell, ki normalno dosega 18 točk na tekmo, Jackson 10 in Šemet 10, torej njihov poprečje 38 točk, če vse tri seštejemo skupaj, so dali kot trojica le 6 točk. Torej Harrell 6, Jackson nič, Šemet nič. Če te igralci naravnajo svoje roke, bo Luki, Porzingisu in vsem ostalim njihovim soigralcem trda predla, ampak jaz bi rad samo, da Porzingis do konca odigra tekmo in potem lahko delamo analize, kaj bi bilo, če bi bilo za prejšnjo tekmo. To bi bilo vsekakor lažje, to, kar si rekel, on predvsem Luki v prodorih, tako da Luka nima stalno 2 igralca pred sabo v prodorih ali pa morda 3, Porzingis vsaj tistega najvišjega ponavadi povleče iz rakete, povleče na trojko in to je tisto, kar seveda Luki omogoča lažje zaključevanje v prodorih, se mora spopasti samo z enim obrambnim igralcem, kar seveda, če imaš nasproti Paula Georgea, Kawhi, najboljše obrambne igralce, ni ravno najlažje, ampak precej lažje, kot pa če ima zraven še Zubca, pa pola Kavaja, še recimo pola Georgea. Ja, druga tekma iz srede na četrtek, kaže pa vendarle tale tekma, da bomo lahko morda spremljali boljšo serijo, da bi lahko morda Dallas ob boljšem metu, ob vseh popravljenih stvareh, ki so jih omenila na tej tekmi, lahko naredil zanimivo serijo. Nekateri pandanti, kot pravijo Američani, torej te, ki komentirajo na TV in socialnih medijih, trdijo, da bi znala biti to najbolj zanimiva serija, najbolj borbena serija, serija izenačena, serija prvega kroga, jaz še vedno ne upam dati roke v ogen, zato Clippersi so vendarle poleg Lakersov prvi favoriti zahoda že od samega začetka in celotno sezono so se, bom rekel, šparali ravno za ta playoff, tako da, ja, ti si dejal, imajo predvsem rezerve, ampak imajo tudi Mavericksi, predvsem seveda to, da Porzingis ostane na parketu, konec koncev je tudi faktor v obrambi in bi morda izpod koša, kjer
so prav tako Clippersi nadigrali, dosegli 10 točk več iz neposredne bližine obroča, iz rakete kot Mavericks, in tukaj je zagotovo manjkal še kakšen pick and roll s Porzingisom, tega ni bilo praktično nič in tukaj so tudi še rezerve. Zdaj pa, Marko, če se strinjaš, da ne bova predolga, lahko zdaj zaključva, bomo zagotovo še dosti govorili. Ja, tudi jaz mislim, da bi bilo fajn, da si postiva nekaj sape še za ostale tekme. Po videnem sodeč upam, da bo šla serija vsaj ne 5-6 tekem, tako da bomo še dosti krat skupaj. Tako, vi pa ne spregledajte ostalih naših podcastov, tudi po tekmi z Miami-em, taka analiza prve tekme Dragičevega Miami-a proti Indiana Pacersom. Za konec pa bi vas samo še zaprosil, če nam lahko pomagate s kakšnim všečkom in naročnino na naš kanal, če vam je seveda ta vsebina všeč, in ne zamudite podcasta tudi po tekmi Miami-a, Dragičevega Miami-a z Indiano Pacersi, tudi po tej tekmi kratka analiza, na našem kanalu tudi video analize, SoundCloud, SportInfo, pravzaprav vse platforme na Facebooku SportInfo in pa košarka NBA Slovenija. Tako da nam lahko sledite tudi tam. Jaz se ti pa, Marko, še enkrat zahvaljujem, da si lahko vzel čas in se kmalu zopet slišiva. Ja, hvala tudi tebi, Matej. Upam, da tudi s kakšno zmago Dallasa. Pozdravljam vse poslušalce in hvala za poslušanje. Ja, tako je. Hvala poslušalcem in, Marko, čau, se slišmo. Adio.